Miloš Bizjak, ki bodo seveda povedali, kaj so na nek način dosežki vlade v 5 letih in kaj so naši cilji, seveda prioritete vlade v nadaljevanju. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, zahvaljujem se vam, ker ste se zgodnemu vabilu odzvali, pa seveda lepo jutro vam želim. Socialni demokrati po 2 letih sodelovanja v vladi smo naredili pregled sodelovanja in delovanja te vlade. Prva politična ocena je naslednja. V času te vlade beležimo gospodarsko rast, na trenutke celo višjo, kakor je bilo načrtovano. Hkrati beležimo tudi hitro zmanjševanje nezaposlenih, skoraj da 10 tisoč na leto, in tudi hitro povečevanje zaposlenih. Mi vemo, da se življenje v Sloveniji ni začelo s to vlado, tako da dobri gospodarski rezultati so posledica tako delovanja te vlade, tudi izvajanja ukrepov, ki zlasti ministrica Anja Kopač Mrak vodi preko aktivne politike zaposlovanja, so pa tudi posledica delovanja prejšnjih vlad in tudi ugodnih zunanjih razmer, saj se zavedamo, da naš glavni motor rasti je izvoz. Tudi zavedamo se, da je politična stabilnost prisotna in to je pomembno v teh časih. Vendar smo bolj ambiciozni. Mislimo, da je prav, da ljudje pričakujejo še več, tudi sami pričakujemo še več od delovanja koalicije v naslednjih 2 letih in področja, kjer moramo narediti preboj, so naslednja. Kot prvo, bistveno je potrebno imeti in kot prioritetni cilj v tem trenutku slovensko zdravstvo. Nepredstavljivo je, da čakalne dobe še vedno naraščajo in cilj mora biti, da so pravilni ukrepi sprejeti do konca tega leta in da ko zaključimo mandat, pridemo do čakalnih dob, ki so večkratnik zmanjšanja trenutnih čakalnih dob in socialni demokrati bomo pri tem aktivno sodelovali. Vendar mi se zavedamo, da v tem trenutku razmere v zdravstvu so in mora biti prioriteta reševanja te vlade. Kot drugo, mi se zavedamo, da še vedno živimo v nestabilnih razmerah in da moramo vse narediti, da bo varnost državljank in državljanov primerna. Nas veseli, da smo na vladi zmogli in popravili anomalije, kar se tiče v policiji, vendar je to nezadostno. Dali smo obljubo celotnemu varnostnemu sistemu in mi pričakujemo, da bo obljuba realizirana. Mora biti obljuba realizirana tako torej do poklicnih gasilcev, do slovenske vojske in do policije, ki dela v pravosodnem sistemu. Kot tretje, mi se zavedamo, da bodoči položaj Slovenije je odvisen od stabilnosti Evropske unije. Brexit je pač dogodek, ki ga je potrebno sprejeti. Potrebno se je zavedati, da mi od Slovenije imamo res interes, da Evropska unija pa čeprav v okviru 27 držav ostane, zato ker smo bistveno izvozno orientirani. Mi potrebujemo izvozni trg 440 milijonov ali pa 500 milijonov prebivalcev. Mi potrebujemo trg, kjer ni carin in mi potrebujemo trg, kjer ni administrativnih ovir. Tako da bomo zelo aktivni tudi pri pozicioniranju Slovenije v spremenjeni in na nek način novi Evropski uniji. Kar se tiče pričakovanj tudi v nadaljevanju, pričakujemo, da bomo bistveno izboljšali tudi status upokojencev. Vse nekatere stvari bomo izpeljali. Kot prvo, zelo pomembna je aktivnost, ki vodi ministrica, torej, da varstven dodatek pripada tistim, ki težko živijo in ne sme v bodoče ogrožati njihovega premoženja. Bistveno je tudi, da dogovorimo demografski sklad na način, da bo tudi pokojnina upokojencem stabilna tudi v bodoče, ne samo za kratko obdobje, in tudi, da dokončno razrešimo vprašanje dolgotrajne oskrbe. Sami verjamemo, da bo vlada, če bo delovala racionalno, končala celoletni, 4-letni mandat. Mi tudi verjamemo, da če bomo zadosti ambiciozni, da bomo lahko državljankam in državljanom pokazali, da je pa prišlo resnično do preboja. Sedaj pa dovolite nekaj realiziranih stvari in nekaj načrtovanih stvari znotraj Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Uspelo nam je, da smo med prvimi Evropske unije pripravili in dobili potrjen program razvoja podeželja. S tem smo slovenskemu podeželju zagotovili dodatno 1,1 milijarde
denarja, ki bo na razpolago v 7 letih in znotraj tega tudi zagotovili 900 milijonov neposrednih plačil. Torej, celotna količina denarja za slovensko podeželje in kmetijstvo je 2 milijarde evrov, ki nam je na voljo za naslednjih 7 let. Bili smo ena prvih držav, ki je začela tudi izvajati neposredna plačila v evropski kmetijski politiki, tako da denar do tistih, ki ga more dobiti, prihaja pravočasno. To ni nekaj običajnega. Denar, ki smo ga mi izplačali že v marcu, nekatere države bodo izplačale komaj v oktobru. Jaz mislim, da smo tudi aktivno posegli v področja, ki so demografsko ogrožena, primer recimo so Haloze in po 2 leti delovanja so že vidni prvi rezultati. Pripravili in implementirali smo zakon o agrarnih skupnostih, kar pomeni, da 4% slovenskega ozemlja, ki je bilo upravljano na zelo težki način, je sedaj ponovno optimalno upravljano. Bistveno smo razširili dopolnilne dejavnosti na kmetijstvo, kar omogoči, da kmetije, ki so majhne oziroma želijo poleg kmetovanja početi še nekaj, imajo sedaj več možnosti. Pravočasno smo v državi sprejeli in tudi implementirali zakon o omejevanju genetsko spremenjenih organizmov, tako da smo v skupini držav, kjer varujemo slovensko ozemlje pred rastlinskimi sortami, ki bi lahko naše ozemlje nepopravljivo spremenile. Tisto, s čemer se pohvalimo, da smo zelo učinkovito končali črpanje predhodne perspektive finančne, saj smo na zgornje lestvici, namreč počrpali smo 99,96% razpoložljivega denarja. Sprejeli smo tudi poseben akcijski načrt za mlade prevzemnike, kar pomeni, da tudi v bodoče bo še več mladih kmetov, ki bodo skrbeli za kmetije in za slovensko podeželje. Mogoče še 2 ali 3 stvari. Učinkovito vodimo pobudo za svetovni dan čebel in potem prepostajamo tudi prepoznavni. Te dni smo zaključili razpise in so znane odločitve. Dajemo 3 milijone evrov za ciljne raziskovalne programe, ki odgovarjajo na glavna vprašanja, ki so vezana na slovensko kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Velik napredek smo naredili tudi v gozdarstvu. Končalo se je obdobje 20-letnih koncesij, ki so bile podeljene na izjemno netransparenten način in smo vzpostavili upravljanje in gospodarjenje z državnim gozdom na način, kakor je tudi upravljeno v najbolj učinkovitih evropskih državah in tudi kar se tiče zagona slovenskega državnega gozdarskega podjetja, smo vse postopke izpeljali pravočasno. Hkrati pa smo še prevzeli koordinacijo 16+1, torej srednjeevropskih in vzhodnoevropskih držav in Kitajske na področju gozdarstva. Tudi od tega pričakujemo pomembne rezultate za Slovenijo. Pa še ribištvo, uspelo nam je za novo ribiško obdobje povečati količino denarja, ki ga dobimo iz Evropske unije, smo ena od redkih držav in tudi pravočasno sprejeti operativni program za izvajanje ribištva. Dovolite pa nekaj prioritet, ki jih nameravamo realizirati do konca mandata. Prva prioriteta je preglednejši in učinkovitejši sistem zaščite ter upravljanja s kmetijskimi zemljišči. Končuje se javna razprava o strateških območjih za pridelavo hrane, kar pomeni, da bomo prvič v zgodovini Slovenije imeli določena področja, ki so strateško pomembna in jih je potrebno bolj varovati, kar se tiče kmetijskih zemljišč. Kot drugo, izjemno dosti delamo na internacionalizaciji sektorja, zato imamo 5 projektov, kako povečati izvozno aktivnost slovenskega kmetijstva in prehrane in tukaj beležemo. Namreč, obrambni izdatki so vse od leta 2010 strmo padali, lahko pa z veseljem ugotovimo, da bomo že v letošnjem letu, torej v letu 2016, zadržali trend obrambnih izdatkov na ravni iz leta 2015 oziroma ga lahko celo za 2 odstotne točke povečali. To smo dosegli tudi z intenzivno odprodajo nepremičnega in premičnega premoženja, ki ga ne uporabljamo in s tem zakrpali manko in ga seveda namenili vzdrževanju opreme. Poleg tega lahko vseeno z optimizmom pogledamo naprej, namreč finančni načrt Ministrstva za obrambo za leto 2017 je za 20 milijonov višji,
kar pomeni, da bomo lahko leto 2017 zaključili z 0,96% BDP-ja v obrambnih izdatkih. Ravno tako bomo v letu 2018 v finančnem načrtu Ministrstva za obrambo pridobili dodatnih 22 milijonov, tako da se bo postopoma pričel trend dvigovanja obrambnih izdatkov in bi, tako kot smo določili v srednjeročnem obrambnem programu, leta 2020 lahko bili že blizu 1%, kar mislimo, da je potrebno in bo tudi velik uspeh. Seveda na normativnem področju smo bili tudi zelo aktivni. V začetku leta 2016 smo sprejeli srednjeročni obrambni program, ki opredeljuje razvoj obrambnega sistema od leta 2016 do leta 2020. Pričeli smo z strateškim pregledom obrambe in ga načrtujemo končati letošnjo leto. Seveda smo zelo intenzivno delali tudi na zakonu o obrambi in zakonu o službi Slovenski vojski. Oba zakona sta v medresorskem usklajevanju in jih nameravamo v parlamentarno proceduro vložiti v jeseni letošnjega leta. Vlada je že potrdila resolucijo o nacionalnem programu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami za obdobje 2016-2022, kjer smo opredelili pot razvoja, to je najvišji strateški dokument na področju zaščite in reševanja, kjer smo opredelili pot razvoja tudi na tem področju vse do leta 2022. Imamo namen letos tudi pripraviti zakon o gasilstvu, namreč priprave potekajo, usklajevanja med gasilskimi sestavi potekajo in želja je, da to tudi v letošnjem letu damo v parlament. Zelo velik napredek smo naredili na področju kriznega upravljanja. Namreč sedmi vladni projekt se imenuje krizno upravljanje. Mi smo končali z projektom do te mere, da smo naredili analize kriznega upravljanja v primerljivih državah, dobili rešitve in tudi zadevo že medresorsko uskladili. Tako da načrtujemo tudi letos z spremembo zakona o vladi, 20. člena zakona o vladi in z uredbo o kriznem upravljanju urediti tudi pravno-formalno sistem kriznega upravljanja v enovit sistem. Mimo migrantske krize ne moremo iti. Vemo, da nas je doletela in seveda je Ministrstvo za obrambo odigralo zelo pomemben del. V času migrantske krize smo dnevno imeli prisotnih približno 370 vojakov s tehniko in mehanizacijo, plus tega še približno 300 pripadnikov zaščite in reševanja in smo policiji pomagali pri obvladovanju te krize in lahko rečemo, da smo tudi uspešno jo obvladali zaenkrat. Pri sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami je treba povedati zmogljivost, ki smo jo uvedli leta 2015 in sicer modularnost zmogljivost Slovenske vojske. To pomeni, da smo posebne enote Slovenske vojske opredelili za sodelovanje v zaščiti in reševanje in v 24 urah lahko aktiviramo 740 pripadnikov te enote skupaj z mehanizacijo, ki se lahko neposredno vključi v sistem zaščite in reševanja. Pristopili smo tudi k formiranju Balkanske namenske zdravstvene sile v Skopju, kjer je namen te zmogljivosti, sicer še ni zgrajena, vendar našega predstavnika že imamo dol, kjer sodeluje pri izgradnji, da bo tudi ta sila sodelovala v sistemu zaščite in reševanja na celotnem balkanskem področju. Ne moremo mimo helikopterske nujne medicinske pomoči. Z spremembo pravilnika o plovnosti in letenju državnih zrakoplovov smo omogočili, da državni zrakoplovi še vedno lahko izvajajo helikoptersko nujno medicinsko pomoč in medbolnišnične medicinske prevoze. Seveda je omembe vredno tudi uporaba Falcona. Mi smo v tem mandatu uredili uporabo Falcona tudi Slovenija Transplant, tako da Falcon že kar nekaj časa uspešno prevaža človeške organe in opravlja tudi zelo pomembno humanitarno dejavnost. Na vojaškem področju oziroma obrambnem področju
je potrebno omeniti certificiranje motorizirane bojne skupine, kjer smo jo uspešno certificirali tudi po NATO standardih in je dosegla končne zmogljivosti. Seveda se radi ponašamo tudi z NATO-vim centrom odličnosti za gorsko bojevanje v Poljčah, in kjer smo tudi velik korak naredili pri mednarodnem sodelovanju in naše znanje, ki ga imamo na področju gorskega bojevanja, prenašamo tudi na druge. Uredili smo v preteklem letu tudi sofinanciranje delovanja društev, ki so posebnega pomena za obrambno področje, in pa seveda tudi ne moremo mimo dogovorov z občinami, kjer je stalno prisotna slovenska vojska. To pomeni, da smo okrepili sodelovanje z občino Postojna, kjer je bila neka pat pozicija. Ko smo začeli mandat z občino Postojna, smo se začeli pogovarjati in urejati zadeve. Ravno tako smo imenovali komisijo z občino Ilirska Bistrica. Nekaj smo pomagali tudi na kulturnem področju, namreč pod miru, fundacija Pot miru, jo pomagamo tudi sofinancirati, in tudi projekt Pot miru od Alp do Jadrana je uvrščen na poskusni seznam svetovne kulturne dediščine. Tu je tudi zasluga, oziroma smo pomagali pri tem projektu. Za naprej, če zelo na hitro povem, torej želimo, da se vse te normativni akti tudi sprejmejo, torej cilj zakon o obrambi, zakon o službi slovenske vojske, zakon o gasilstvu, tudi zakon o zaščiti kritične infrastrukture, resolucija o programu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, in tudi uvedba kriznega upravljanja še v tem letu. Mogoče bi pa samo še omenil eno zadevo, kjer imamo težave, in sicer kadrovska struktura slovenske vojske. Sami veste tudi že, da je problematično, in zato zelo pozdravljam tudi besede predsednika, kjer je povedal, da moramo ponovno vzpostaviti enakost primerljivih poklicev, ki delajo v nacionalno-varnostnem sistemu. Tudi v koalicijski pogodbi piše, da bomo pošteno, oziroma si bomo prizadevali za pošteno plačilo, pošteno vrednotenje vseh poklicev, ki delujejo na nacionalno-varnostnem sistemu. In to je tudi ena naša naloga. Hvala lepa. Hvala Milošu, in za že državni zbor. Zdaj pa ključni resor, ki ga vodimo demokrati, kjer seveda so izzivi precejšnji in narejenega precej v zadnjih dveh letih, in tudi ministrica. Hvala, Deni, za besedo. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz predvsem bi na začetku izpostavila dejstvo, da smo prvič po 6 letih, da imamo število brezposelnih pod 100 tisoč. Številka pada naprej, ta trend se nadaljuje. Predvsem pa ne samo stopnja brezposelnosti, pomembna je predvsem stopnja oziroma število delovno aktivnih prebivalcev. Namreč tisti, ki smo delovno aktivni, plačujemo prispevke, in to pomeni zagotavljanje socialne varnosti vsem našemu prebivalstvu, in ta številka je nad 817 tisoč. Še v preteklosti, če se spomnim bivšega kolega Čuferja, je vedno rekel, da bo lahko govorili bomo o sproščanju varčevalnih ukrepov, ko bomo okoli 820 tisoč imeli delovno aktivnost, ker je to tisto, kar lahko zagotavljamo neko približno delovanje sistemov socialne varnosti, tako da trend gre v tej smeri. Pomembno ne samo splošna stopnja brezposelnosti, pomembno je tudi med mladimi. Podatek, da se je zaposlilo 49 tisoč mladih, torej do starosti 29 let, je zelo spodbuden. Predvsem pa je tudi pomembno, da pogledamo leto pred tem za današnjim stanjem, da se je zaposlilo za 4,7% več starejših nad 50 let. Vi veste, da imamo velik problem v zaposlovanju starejših, in to kaže na rezultate ukrepov aktivne politike zaposlovanja, kjer smo, če pogledate tudi druge resorje, edni bolj uspešnih pri črpanju iz nove finančne perspektive. Večina ukrepov aktivne politike zaposlovanja, vsi večji, zagotavljanje delovanja zavoda, evre,
brez regijske štipendijske skeme in vse to je proti koncu in bomo dejansko zagotovili črpanje. Jamstva za mlade, ki so se izkazale kot uspešen projekt in imajo neposredno posledico v zmanjševanju števila brezposelnih med mladimi, bili so pohvaljeni tudi strani Evropske komisije, tudi v prihodnje, 2016-2020, 300 milijonov evrov, torej pač nadaljujemo s tem uspešnim projektom. Potrebno je omeniti, ko govorimo o mlade, tudi reformo študentskega dela. Ne pozabite, ko smo to sprejemali, se je govorilo, kako zelo bo to predstavljalo upad študentskega dela zaradi zvišanja stroškov. To se ni zgodilo, za 0,7% je padlo študentsko delo. Na podlagi tega ukrepa, da so vključeni v sistemi socialne varnosti, pa je 95 tisoč mladih pridobilo 3 mesece pokojninske dobe. Torej, z tega vidika to pomeni bistveno izboljšanje njihove socialne varnosti glede na obstoječe stanje. Ker so gospodarski kazalci ugodnejši, nižja brezposelnost, smo lahko tudi naredili več na področju socialno najranljivejših. Ena izmed pomembnih, sicer bom rekla, da v javnosti ne tako dobro sprejetih oziroma so bila pričakovanja nad realnimi, je paket odpisa pomoči dolgov. 2 milijona evrov odpisa, jaz vseeno še vedno verjamem, da ni zanemarljivo, kar nekaj ljudem se je dolg v povprečju okoli 390 evrov odpisal in verjetno za te ljudi to pomeni pomemben korak. Denarno socialno pomoč smo dvignili iz 270 na 288,81 evra. 97 tisoč otrok v letošnjem letu prejema višji otroški dodatek, dodanih je 5 dni očetovskega dopusta, subvencija za kosilo se je razširila. Državno štipendijo letos prejema 3218 več dijakov in študentov. Med drugim smo podelili deficitarne štipendije prvič, 1000 štipendij. Te štipendije bomo podelili tudi letos, včeraj je bil zadnji rok za oddajo. Pripravljena je bela knjiga, ki vsebuje nabor možnih rešitev, ki bodo zagotovile javno finančno vzdržnost pokojninskega sistema tudi po letu 2020. Tako socialni partneri kot širša javnost o tem zelo intenzivno vodi pogovore. Pripravljen je drug zelo pomemben strateški dokument za dostojno delo, ki analizira stanje na trgu dela in ukrepe za zmanjšanje prekarnosti. Tudi to poteka intenzivna pogajanja z socialnimi partnerji za realizacijo ukrepov na tem področju. Storjen je bil korak na področju izenačevanja možnosti invalidov. Prvič doslej v Sloveniji so tako tehnični pripomočki, ki so za vsakdanje življenje invalidov zelo pomembni, so financirani strani države. Konec meseca bo v državnem zboru na matičnem odboru zakon o preprečevanju nasilja v družini, kar nekaj zelo pomembnih sprememb prinaša. Včeraj se je zaključila tudi javna obravnava o predlogu družinskega zakonika, ki bo prinesel celovito rešitev oziroma ureditev družinskih razmerij. Jaz upam, da bomo z ministrstvom za pravosodje dogovorili do konca leta in da bo šlo v postopek pred koncem leta. Pomembno je, da smo z ponedeljkom dali v javno razpravo spremembo zakona o socialno-varstvenih prejemkih, kjer na drugačen način urejamo pomoč oziroma pomoč tistim, ki so najbolj ogroženi v naši državi in sicer denarno socialno pomoč in varstveni dodatek ne bo več ljudem, ki so upravičeni do njega, potrebno vračati. To je prva zelo pomembna sprememba in druga, ukinjamo institut zaznamb in pa seveda na drugačen način se upošteva premoženje. Nekdo, ki nima dohodkov, ima pa v lasti nepremičnino do vrednosti 120 tisoč evrov, bo lahko prejemnik varstvenega dodatka in denarno socialne pomoči in ne bo, tako kot sem prej rekla, zaznambe in drugih. Medtem, ko lastništvo nad to vrednostjo nepremičnina ali drugega premoženja pa bo dostop do denarno socialne pomoči in varstvenega dodatka zelo omejen, bo zakonom diskrecija centrov za socialno delo oziroma socialnih delovcev omejena.
V naslednjem letu bomo nadaljevali z realizacijo projektov začetih v letu 2016, predvsem je pomembna reorganizacija Centrov za socialno delo, ki bo bistveno spremenila to najpomembnejše organizacije, ki so stik države z ljudmi na področju socialne politike in pa tudi nadaljujemo z ukrepi na trgu dela. Zelo pomemben tudi dokument starejši na trgu dela. Med projekti, ki jih lahko zelo jasno tudi izpostavimo v naslednjem letu, je uvedba informativnega izračuna. Cilj spremembe socialne zakonodaje je, da bodo ljudje dobili informativne izračune o svojih enoletnih pravicah na dom. O tem smo že dogovorili, intenzivno pripravljamo informacijsko podlago, da bo moč to izvesti. S tem se bo bistveno zmanjšala administrativna obremenitev tako centrov za socialno delo, predvsem pa naših ljudi. Zelo pomembno tudi na področju dela za aktiviranje socialno ogroženih so programi socialne aktivacije, torej programi, s kateri bomo aktivirali, opolnomočili prejemnike, dolgotrajne prejemnike denarno socialnih pomoči. Teh programov, da sedaj v državi nismo imeli. Potem pa še zadnji sklop, zelo pomemben ukrepi na trgu dela za starejše. Torej, kot sem že izpostavila, boljše gospodarska situacija za poslovanje nam raste, seveda pa ob tem ostajajo nekatere kategorije izuzete iz te rasti in pri teh kategorijah je ključno še aktivnejša vloga države, torej ukrepi aktivne politike zaposlovanja morajo biti zelo ciljeni, predvidevamo pa tudi nekatere druge spremembe, torej dokument je bil dan socialnim partnerjem, 14 dni je časa, da podajo predloge, mi bomo v roku 14 dni seznanili vlado z akcijskim načrtom, kateri bodo tisti ukrepi za zviševanje zaposlenosti starejših na trgu dela. To je z naše strani tisto, kar je najbolj vidno, seveda je pa Ministrstvo za delo tisto, ki ima številne druge projekte, te pa mislim, da so vredno izpostaviti kot prioriteta. Hvala. Hvala ministrici, predsednik, podčrpa ali že odgovorite vprašanje? Sam se zavedam, pa mi se zavedamo, da obdobje obljub je končano. Glavne obljube, ki so bile dane za strani vlade in tudi ministrov, so zapisane v koalicijski pogodbi. Znotraj akcijskega načrta, ki ga bomo tudi obravnavali na delovnem posvetu vlade v petek in tudi javne izjave ministrov. Že nekaj časa moramo živeti v obdobju, ko se enostavno kontrolira, ali so obljube realizirane oziroma ali so v nekem delovnem procesu, da se realizirajo. Zdaj, obljube, ki dajemo socialni demokrati tako preko koalicijske pogodbe, kakor tudi preko akcijskega načrta, so obljube, ki jih mi kot stranka spremljamo večkrat letno. V tem trenutku smo tudi naredili že pregled vseh obljub znotraj koalicijske pogodbe. Mi se zavedamo, da koalicijska pogodba je tako narejena, da govori o obdobju 4 let, ne obdobju 2 let, vendar tudi že socialne oziroma naše partnerje v vladi opozarjamo na nekatera tveganja. Tveganja, ki jih najbolj vidimo, sem že opozoril. Prvo tveganje je zdravstveni sistem. Trenutni rezultat delovanja te vlade so bistveno daljše čakalne vrste, kakor so bile, in to potrebujemo preobrat takoj. Tveganje je kohezija. Kohezija, torej nova, že nekaj časa poteka, od te kohezije je tudi odvisna domača gospodarska rast, ki najbolj primerno vpliva na splošno gospodarsko rast. Tu so rezerve, ki jih treba takoj realizirati. Tretje tveganje, na katerega sem pa tudi opozoril, je pa varnost. Več vrst varnosti opazujemo dejansko varnost, za katero skrbi slovenski varnostni sistem, opazujemo pa tudi okoljsko varnost, opazujemo tudi prehransko varnost in nekatere druge varnosti. Hvala. Včeraj smo dali pač čez prvo interpelacijo, relativno ugoden rezultat, tako za vlado sklepom, kot za ministra Gašperšiča. Tako močna na tem trenutku koalicija zdaj s temi novimi, še dve interpelacije so namreč pred nami, sicer ne iz vaše kvote, pa vseeno, kje smo v tem trenutku pri sami trdnosti vlade? Vemo včasih, pač, če gledamo za nazaj, za prejšnje mandate, recimo Karel Erjavec in stranka Desus, 2 leti, leto pred volitvami, ponavadi začne napenjati mišice, če malo karikiramo.
Zdaj, včerajšnje glasovanje je pokazalo, da končno je koalicija toliko dozorela, da se zaveda, da kadar so ministri koalicije napadeni, pa iz katerekoli stranke, naloge koalicije, da razen če predsednik odloči drugače in potem pogovor znotraj koalicije, da se ministre brani. Mi bi si želeli, da bi to vršno spoznanje bilo že preprisotno, vendar sedaj je prisotno, tako da podobne rezultate tudi pri interpelacijah, ki sledijo, pričakujem. Kar se pa tiče dogaja naslednjo leto in pol, je pa naše stališče dosti jasno. Ne? Mi že sedaj moramo jasno povedati, da ena od možnosti, kako bo z novo vlado, ko bo ta vlada uspešno končala mandat, je podobna struktura nove vlade, ker bojo verjetno razmerja med strankami nekoliko drugačna, vendar to je možna vlada. Če se stranke sedanje vlade med sabo spopadajo, je rezultat tega samo pasivnost volivcev teh treh strank. In jaz verjamem, da smo zadosti politično zreli, da tega ne bomo počeli. Vendar ste rejena slišati tudi opozorila mogoče, no, da se to dogaja tudi zaradi teh spodbud, ki jih tudi sami omenjate za poslovanja iz zavoda za zaposlovanje. In da je to kratko trajno, se pravi, da se zaposljuje za eno leto in potem da se zamenjuje kader. V kolikšni meri pripisujete, imate kakšen podatek temu, ne, da v bistvu se to kratko trajne zaposlitve in da potem to propade, da bi recimo čez leto ali dve bili recimo rezultati ravno obratni, ko počrpate ta sredstva. Aktivna politika za poslovanje je vedno namenjena ranljivejšim na trgu dela. Torej, zelo pomembno je, kako si učinkovit z aktivno politiko za poslovanje je ali naslavljaš prave ranljive kategorije na trgu dela. Ker če daš subvencijo, ki se bi nekomu, ki bi se zaposlil brez te subvencije, s tem seveda ne ustvarjaš dodane vrednosti. Torej, ključen podatek za uspešnost aktivne politike zaposlovanja je, ali se starejši na trgu dela zaposlujejo. Dejstvo je, da se starejši nad 50 let z nizko stopnjo izobrazbe brez subvencije mnogo teže zaposlijo, kot če pač ne bi bilo te subvencije. Torej, so za njih zelo pomembne. To je v vseh evropskih državah. Torej, vse evropske države imajo aktivno politiko zaposlovanja in namenjeno bistveno več sredstev, kot mi okoli 1% BDP-ja se namenja. To bi bila seveda želja tudi pri nas, vendar smo daleč od tega. Torej, vprašanje subvencije da ali ne, absolutno je odgovor da, ker vse države to počno, ker je treba ranljive kategorije tako jim omogočati stik s trgom. Je pa seveda, ker imaš številne, je prav, da vsem omogočaš stik s trgom dela, ker ko jim omogočaš stik s trgom dela, je večja verjetnost, da se bodo potem same našle zaposlitev. Torej, ključno merjene ukrepe aktivne politike zaposlovanja njihove učinkovitosti, kaj se dogaja s temi brezposelnimi, koliko jih ostane po končanju subvencije še zaposlenih in mi vse ukrepe aktivne politike zaposlovanja, naprimer subvencija 50+, prvi izziv, vse te spremljamo. Je pa trend tudi v dogovoru z mladimi v okviru jamstev za mlade, da delamo trajne spodbude. Tako da nov paket dogovorjen z mladimi gre, da bomo spodbujali samo zaposlitve za nedoločen čas. Ne pozabiti, nisem naštevala vsega, predtem je bil ukrep zaposlovanja mladih, ker smo za 2 leti, da delodajalci ne plačujejo prispevkov svojega bruta in pač z tega naslova je bilo tudi kar nekaj mladih zaposlenih za nedoločen čas. Torej, tam, kjer je mogoče, poskušamo subvencije, da je pogoj za pridobitev zaposlitev za nedoločen čas, pri starejših je pa pomembno, ker so tako ranljiva skupina, da saj dobijo stik s trgom dela in jim to potem dela bolj konkurenčne, tudi potem, ko se ponovno vrnejo na zavod, če se. Je pa ključna gospodarska rast kot taka, ker moramo vedeti, da tudi subvencija, če ni realnih potreb v gospodarstvu, seveda ne more biti učinkovita. Lahko še nekaj dodam? Samo dovolite. Zdaj že nekaj časa opažamo nekaj, česar ni bilo tako prisotno v preteklih časih, ravno na trgu dela, in to je, da je vedno več poklicev, tu ne gre samo za inženirje, tu gre tudi za izlasti za ljudi, ki so končali srednjo šolo, naravoslovne oziroma tehnične usmeritve, da je hudo pomankanje znotraj posameznih poklicev prisotno in da delavci lahko sami izbirajo, pri kateri gospodarski družbi ali pa bodo šli v tujino in bodo tam zaposleni, kar pa tudi potem prinese marsikje bistveno drugačen odnos delodajalcev.
torej na delavce več ne gledajo kot na potrošnjo blago, celo pogosto je bilo delavcem povedano, naj bodo veseli, da imajo delo, ampak se na delavce tam vedno bolj gleda kot na glavni plus posamezne gospodarske družbe in vse v delavci je odvisna gospodarska družba, uspešna ali neuspešna. Tako da očitno bomo prišli v obdobje, da bo delavec imel tisto mesto v družbi, ki si ga zasluži. Če smem še eno konkretno vprašanje, ki je včeraj prišlo iz državnega sveta, pa ne če ste s tem seznanjeni. Namreč opozarjajo, da so dohodnina dobili obdavčene dohodke otrok iz naslova družinske pokojnine. To pa ne, nisem pa, v bistvu je treba pogledati, to je zakon o dohodnini, torej je ministrstvo za... Žal. Radio Slovenija, Top TV, TV Slovenija, Hvala vsem. Hvala.